Mar ne veš, da smo vsi, ki smo bili krščeni v Kristusa, krščeni v njegovo smrt? On namreč ni prišel le z vodo, temveč z vodo in s krvjo. Alojzij, ego te baptizo, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Rojen sem bil leta 1923 v zeleno pokrajino, med kmečki ljudi, ki so med delom in domom radi našli tudi čas za Boga. Moja družina ni bila popolna, bili pa so pošteni in dobri ljudje. Gotovo ga je takoj na začetku življenjske poti močno zaznamovalo dejstvo, da je bil rojen kot nezakonski otrok. Grozde je bil doma iz Dolenjske, te preproste, nekoč revne, čeprav so to izredno lepi kraji, ampak po drugi strani so bili takrat siromašni. Velik žarek dobrote in svetlobe njegovo življenje na začetku je posvetil z dobrotniki, predvsem teta Ivanka Grozde, ki je prevzela nekako skrb za njegovo življenje v tej najrajnejši dobi. Pa da boš priden. Lepo ubogaj teto. A boš? Ja, kaj pa delaš? Mami K mami greš zdaj, veš, kako je zunaj noč, pa veš, kako je ona daleč. Sej veš, da je pa grešaš. Pa kdaj sem ti rekla? Veš, kaj ga Lojze, zdaj pa zadosti, jaz moram v štala, prav ti pa pusta lučka pri miru. Ne dej mi je. Ne spust. Lojze, spust lučka. Spust lučka. Prav to, da ni bil sprejet, razen pri svoji ljubeči materi, pri teti Ivanki in kasneje v Ljubljani pri dobrih ljudeh, pri Pogačarjevih, to ga je nekako zaznamovalo in spremljalo. Vendar bil je pripravljen na boj. Če bi Grozde ostal na Dolenjskem, kaj bi bilo z njim? Kot z njim oči imam, ker jaz se spomnim, ko sem tam bil na počitnicah,
Je vzel škropilnico za trto špricati. Pa ni šprical trte, ampak je pod sodom ležal pa pil. Ne, to bi delal, ne, to. No, tukaj je Grozde pravzaprav bil rešen tega poznejšega žalostnega konca, ne. Moja prva pot dlje od doma je bila z vlakom. Mati me je pospremila in mi za na pot dala pol hlebca kruha. Poiskal sem svojo teto Ivanko. Takrat je delala pri družini Pogačar, pri mojih bodočih dobrotnikih. Moja sestra mu je odprla, Grozde zagleda skozi vrata Ivanko tam v kuhinji, a ne, zavpije: "O, Ivanka!" Ne, da bi kaj sestri rekel, kdo je pa zakaj prišel pa to. Ker pod pazduho je skočil noter v stanovanje do Ivanke, a ne. Lojze je prvič prišel v Ljubljano prav na dan Evharističnega kongresa leta 1935. Lahko si predstavljamo tega preprostega kmečkega fanta, kako je on v svojem srcu vse to doživljal. Drugi jugoslovanski katoliški shod leta 1935 v Ljubljani, kjer se je zbralo 120.000 ljudi, je bila mogočna manifestacija katolištva, ki je vlivala neizmerno zaupanje in samozavest v katoliški tabor, ki pa je bil v marsičem lažen. Zdi se mi, kot da so ljudje to dojemali, oziroma vsaj vrh dojemal to kot neko zmagoslavje, neko uspeh, neko potrditev, da so na pravi poti. To ni rešilo pa tistih globih problemov, ki so pa v samem katolištvu in v sami družbi se takrat pojavljali. Naslednji dan je potem moral narediti sprejemni izpit za klasično gimnazijo. Gospa Pogačarjeva ga je vprašala, koliko je pripravljen, je rekel, je nekaj poznam zgodovine zemljepisa, nekaj malega tudi slovnice. Vprašala ga je: "Ti, Lojze, a ti kaj znaš stavčne analize?" Ja, prav, to pa nismo vzeli, ne, to pa ni bilo na naši šoli, to ni bilo v programu, a ne. Ne, vem nič, a ne. No, in tako je moja mama ga pol tisto noč pripravljala na ta sprejemni izpit. Pozno po noč se je to končalo, Grozde se je še eno pesemco hitro naučil, a ne. In je potem naslednji dan bil pa na izpit povabljen, a ne. Ki ga je naredil z lahkoto, a ne. Teta Ivanka je morala poskrbeti ne samo za šolanje na klasični gimnaziji, ampak poskrbeti tudi za njegovo bivanje. No, potem pa je dobila priložnost, da so Lojzeta sprejeli v Marjanišču, ki je bil neke vrste dijaški dom, kajti sama teta Ivanka je rekla: "Povsod ga pa ne dam, želim, da dobi dobro krščansko vzgojo." In tudi zaradi tega je vedela, da bo tam za njega dobro poskrbljeno. Ti, a misliš, da bo kaj iz tega? Iz tega pastirčka. Meni ne zgleda tako. Zgleda, kot da še do 5 ne zna prešteti. Pa tudi hodi bolj tako po kmečko. Ti, Lojze, a si krave pasu? Verjetno koze. Dejta mi mir. Ja, no, dej mirno, kaj si tak. A da bo lahko dal misli na pašo, a? Na pašo, dobro. Rekel sem vam, da mi dejta mir. Ja, kaj pa boš, no, Reva? Reva. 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 Reva, Reva. Reva. Ej, oprosti.
Prosti, da sem te tako poškodoval. Ampak če me boš še dražil, ti bom pa vrgel še enkrat nožič v glavo. Klasična gimnazija in bivanje v Marjanišču sta mi dala možnost, da sem lahko oblikoval svoj pogled na svet. S pomočjo profesorjev, kakršen je bil Ernest Tomec, in študijskega prefekta Antona Sterleta, sem postajal pozoren na probleme sodobne družbe. Še posebej pa ga je mogoče kasneje zaznamoval vstop v katoliško akcijo. Katoliško akcijo združenje, ki ga je ustanovil papež Pije XI, da bi ne samo duhovniki, pa redovniki in redovnice, ampak tudi verni laiki res močno lahko živeli svoje krščansko življenje. Po papeževi zamisli bi člani katoliške akcije katoliška načela v svetu uveljavili z oznanjevalno in socialno dejavnostjo v lastnem poklicnem in bivanjskem okolju. Mladci konkretno ali dijaška katoliška akcija, kateri član je bil Grozde, so delovali med svojimi vrstniki. Ernest Tomec, voditelj dijaške katoliške akcije, torej tistega, čemu rečemo običajno katoliška akcija, eksplicitno zahteva od svojih članov ob izbruhu vojne, da se ne smejo vključevati v nobeno vojaško formacijo, če pa se, da so eo ipso izključeni iz katoliške akcije. Oni so se razumeli in Grozde se je sebe razumel kot nekoga, ki deluje na ideološki fronti. Se pravi, ne na fronti z orožjem in tako naprej, ne, ampak kjer se z argumenti skuša spreobrniti k Kristusu, ne. Ljudje so v tistem času čedalje bolj izgubljali zaupanje v politične stranke, v demokracijo. Potem imamo v 30 letih nastopi močna gospodarska kriza, ki seveda privede hudo socialno stisko in izjemno močno prizadela kmeta in pa delavca. Glavnega vzroka za to krizo so ljudje prepoznali v kapitalizmu. In zaradi tega ne gre čuditi, da so ljudje oziroma družba čedalje bolj začela iskati neke druge družbene oblike, so jim postajale simpatične. Tudi v Sloveniji se je večinski del opredelil ali za korporativno družbo, stanovsko družbo na eni strani, oziroma za to komunistično brezrazredno družbo, kjer se bo cedilo med in mleko in bo vladal proletarec. Večja kot je bila zmedenost, bolj ko je bilo konfuzno, bolj so bili vsi deležniki prepričani v svoj prav in tako je, lahko rečemo, da je takrat vladala parola, kdor ni z nami, je proti nam. Ej, a nam ni dal sušnik naloge? Poslušajte, strah. Spet sedite na usesih. Sama slama v glavi, ki jo s sabo nosite samo zato, da vam dec ne delije teleta. Dej no, tega nikoli ni rekel. Slame res ni omenjal. Omenjal res ni, ampak si je mislil. Povej, kako pa kaj Mojca? Kaj je z Mojco? Pa saj nič ne reče. Vse je prav fletna gospodična. Ne vem pa, če bi te imela. Si sploh predstavljaš, kak napor je to celo življenje grabiti to slamo? Kaj? Grozde? Ko profesor Sušnik preizkuša razred, če kaj znajo, ponovadi reče: prva klop in prva klop je tiho. Druga klop bo ta kaj znala? Ne? Tretja klop? Tudi ne? Kaj pa Grozde? Bo znal? In Grozde vedno zna. Vedno.
Ampak Grozdeta vse bolj kot leposlovje zanimajo nespodobnosti. Bolj kot filozofija postopanje z nepridipravi. Vse kaže, da se bo Grozdej izgubil v povprečju. Škoda. Škoda. Ne, poprečen pa že nočem biti. Potem pa ne bodi. Zakaj pa ne bi prišel pogledat? Kaj te pa stane? Vsej tam smo same take, ki se ti. Noben noče biti povprečen, trudimo se postati nekaj več. To je Lojze. Najbrž ga poznate, ali ste pa že slišali za njega? Seveda te poznamo, Lojze. Dobrodošel v katoliški akciji. Razdrobljenost je veljala tako v družbi, kot tudi znotraj cerkve. Razdor se je začel že v 20. letih in Anton Bonaventura Jeglič kot velika avtoriteta je še nekako uspel zadrževati to enotnost, ohranjati enotnost katoliškega tabora, ki pa se v 30. letih potem raztrešči. In tako razdrobljena katoliška stran potem dočaka drugo svetovno vojno. Ta se je za naše kraje začela z napadom Silosi na Jugoslavijo aprila 1941. Lojze je, tako kot številni Slovenci, težko doživljal čas vojne vihre, tudi okupacije, ko je italijanski okupator pač Ljubljano obdal z bodečo žico. Vzdušje v Ljubljani je bilo zelo napeto. Če si predstavljamo, po eni strani je okupatorjeva vojska zasedala mesto, okrog mesta postavila bodečo žico, po drugi strani je ta varnostno-obveščevalna služba izvajala svoje pritiske, hotela vzpostaviti svojo lastno oblast. In če si predstavljamo recimo mladega človeka v tistem času v Ljubljani, na eni strani se ne počuti varnega zaradi vse vojske na ulici, po drugi strani pa tudi recimo, če pomislimo na kristjana, se je znašel med krščanstvom in komunizmom in si težko predstavljamo, v kakšni situaciji so se znašli takrat. Čeprav na videz šola je potekala, tudi to dijaško življenje, pa vendar so prihajale različne novice, predvsem iz terena, kaj se vse dogaja. Nisem mogel mu doživga, ne eni, ne drugi. Lojze, puško bo treba vzeti. Je odgovoril, ja, pa jaz ne. Kaj je domislil, kaj so ti zdaj še neki domislil, klele. Si veš, da už moral, če si dosti strdaš počel na nemško fronto. Grozdej sploh ni razmišljal o tem, da bo moral na fronto. On je rekel ne in je to postalo, da je bilo ne. Ta Tone, kako je recitiral? Pa to v francoščini. A si ga slišal? Sem bil zraven, ja. Bister je, moram priznati. Tako kot ti guli klopi in ve včasih več kot profesori. A tudi prijazen je. Zadnjič mi je odstopil polovico svoje malice. Ti sem te pa ni všeč tale Tone. Konkurenca, a? Ni prav, da močnejši izkoriščajo šibkejše. Bogati revne, da bi bili oni še bolj bogati in ti še bolj revni. In kdo je za to kriv, se lahko vprašamo? Buržuazija in njeni institucionalni aparati, ki svojim kapitalom silijo delavce, da se odtujijo od sadov svojega dela, da nimajo deleža pri dobičku od izdelka, ki so ga proizvedli z lastnim potom in krvjo. In vse to
za uborne mizde. Tudi mi, prijatelji, nehote podpiramo to nepravično ureditev. Mi? Kako? Tako, da gledamo samo nase. Tako, da si prilaščamo stvari in rečemo, to in to je moje, namesto da bi se odpovedali lastnini in delili med seboj, kot pravi tovariši. Kdo pa pravi, da si ne moremo deliti reči in hkrati imeti osebne lastnine? Če imam jaz svojo knjigo, zakaj ne morem deliti s sošolcem, ki je nima? Knjigo že še. A kaj, ko bi imel mošnjo polno zatnikov, bi jo delil z drugimi? Ne, dragi moji, skušnjava, da bi vse zadržali zase, je prevelika. Ali niso tudi prvi kristjani imeli vse skupno? Smo na to pozabili? Oni so živeli v Kristusu in iz njega. In kadar tudi mi živimo v Kristusu, moramo tudi mi biti nesebični in pravični. Pravičnost lahko dosežemo tudi brez njega. Mogoče še prej. Pravzaprav bi se morali osvoboditi vsakršnih spon in doseči najvišjo stopnjo svobode. Ne slepa vdanost religiji, ne klečeplazenje pred buržuji. Revolucija je odgovor. Revolucija, kjer bi prisilili ljudi v blagostanje in pravičnost in svobodo in jih silili, da vse to verjamejo? Ne, to ni svoboda, to je suženjstvo. In prav v tem je razlika med Kristusom in vašo brezbožnostjo. Kristus te vabi, da svobodno hodiš za njim. Brezbožnost pa te prisili, da se podvržeš njenim sprijenim idejam. Glej, drug za drugim nam bežijo dnevi, menjava hitro se obraz narave. Ozelenevajo, suše se trave in vedno bliže se reže grobovi. Proč mračne misli, nov se dan rodi. A jaz v spoln mladostnih sem moči. Zdaj grem na pot, srce se ne boji. A moja pot se ne gubi v temi, jasno začrtano jo zro oči. Po njej za narod grem po lepše dni. Poezija Lojzeta Grozdeta je, čisto literarno gledano, precej konvencionalna. Napisana je v metrično strogo urejenem verzu, rimanem verzu. Vsebinsko vzeto je ta poezija sorazmerno enotna, močno prevladujejo religiozne teme, to se pravi, to so lirična razmišljanja o religioznih temah. Precej je tudi lirike narave, nekaj je ljubezenske poezije. Najgloblje se pa čuti, torej skozi to vrstno poezijo in publicistično pisanje, njegova globoka pripadnost slovenstvu. Pravzaprav bi rekel njegovo globoko prepričanje, da je bil ustvarjen kot Slovenec in zato, da bo tudi živel, da bo živel kot katoličan, ampak tudi kot Slovenec. Moj glas z zvonjenjem zliva se v prošnjo. Kraljica, čuvaj nas in to zemljo. Obvaruj nas noči grozečih dni. Ne daj, da kri to zemljo pognoji, ne daj, da belih cerkvic več ne bo. Naj rod moj ne umrje, naj živi. Samo pravi študent je, ti boš pa zaradi načel umrl. Ne, to se pravi, malo že računal s tem, da je potem skot prišel. Leta 1942 si je otroško želel, da bi za božične praznike obiskal mamo in pa svojo družino doma na Dolenjskem. Direktor Maranišča mu je rekel, nikar ne hodi, je nevarno. On je pa rekel, ne, saj nisem nikomor nič naredil. In tako se je potem za božične praznike odločil, da gre z vlakom iz Ljubljane proti Dolenjski
Morda bi lahko to svojo željo uresničil kasneje, ko bi bile razmere drugačne, vendar ta njegov čut za družino je bil verjetno močnejši, morda celo nesmiseln. Na novega leta dan zjutraj je v Stični prijel sveto obhajilo, ki je bilo tisti dan tudi njegova popotnica. Takrat je v Trebnjem prisedel na voz. In na Mirni je bila partizanska brigada, ki je imela okrog Mirne in na drugih koncih postavljeno stražo. In ko so ga zagrabili, so ga začeli zasliševati. To je trajalo dolgo v noč. Grozdetov konec se je približal, ko je brigadno sodišče sprejelo odločitev o takojšnji likvidaciji. Po danes dostopnih dokumentih je mogoče razbrati, da je bila njihova odločitev izvršena iz preventivnih vzrokov in prenagljena. Kaj sem najla pri njem? Ma neke cerkvene bukve, podobice pa rožne vence. Misliš, da je izdajalec? Kdo bi vedel? Priden. Lepo ubogaj teto. A boš? Ej, oprosti. Prosti, da sem te tako poškodoval. Ne. Prečem pa že nočem biti. In prav v tem je razlika med Kristusom in vašo brezbožnostjo. Kristus te vabi, da svobodno hodiš za njim. Jaz sem zmeraj rekla, da so nam zvončki čist pot kazali, če ne bi lepši, tam ne bi šli, ne. 43 leta, takrat sem bila stara, ko smo Grozdeta našli, sem bila 10 let. Otroci smo bili takrat pravzaprav vsega tega že kar navajen, da nas ni toliko presenetilo, ne. Strah te je bilo, da se v firmu kaj naredilo, ampak ko si pa nekaj takega videl, pa nisi bil več toliko preplašen, ko bi bil danes nekdo, ne. Ker se je to dogajalo kar dnevno skoraj, ne. In tako je zmanjkovalo tudi ljudi tu okrog. Zmanjkalo jih je in ni jih več. Vojska je en velik boj tudi tam, kjer ni fronte. Ti si naš, ti pa nisi naš.
Poznam ljudi, ki dobro poznajo njegovo usodo, pa nikoli ne izgovorijo njegovega imena. Glas o Lojzetovi mučeniški smrti ni utihnil. Njegovi sošolci, prijatelji, ko so zvedeli, kaj se je z Lojzetom zgodilo, so bili takoj prepričani, Lojzeta so lahko umorili samo zaradi vere. Kajti ničesar političnega, ničesar takega, kar bi lahko povzročilo ali celo, da rečemo, upravičilo ta strahotni umor tega dijaka, člana katoliške akcije. Kmalu so se mu začeli v molitvi priporočati tudi kot mučencu. Večer svoj črni plašč zemljo ovija. Noč je prišla, vsa svetla in tiha. Zabrisala je črte zidov v daljavi in prižgala prve zvezde na jasnem nebu. Vse je mirno in tiho in duša čaka. V daljavi se zasveti luč in vabi, vsa močnejša je, žari. Ti sam si k sebi mi pokazal pot. As a foreign tourist, so I'm an Indian settled in the United States. Many of our saints are in big cities, so it's easy to find them. So my brother was hard to find. Because in India there's a concept. When you come to see God, it must be a pilgrimage. So you must make some sacrifices. So most of the Hindu temples are built in hills. So they sometimes convert hills into temples. And to reach the top, you have to climb so many stairs. When I went to the church, it was an unbelievable experience. It doesn't matter how he died, who killed him, but he died for his faith. There is a feeling that he's my own brother, but now he's in heaven. Življenjska pot Grozdeta, se pravi nekega mladega človeka, ki izhaja iz socialnega dna, potem se nekako uspe uveljaviti v družbi, napolno zaživi in je njegovo življenje prekinjeno samo zato, ker je drugače mislil, drugače veroval, je ena izmed mnogih zgodb, tipičnih zgodb druge svetovne vojne, ki govori o tem, kako smo kot narod popolnoma odpovedani. Simbolika in vzor Lojzeta Grozdeta je prav gotovo v tem, da se je tako rekoč kot Feniks iz enega pepela revščine zapostavljanja dvignil v tako osebnost. Zdi se mi, da smo nekako povezani od trenutka, ko smo bili le mi otroci, ta prvo ob njemu, od takrat, ko se je preselil v večnost. Lojze Grozde je naše gore list. Je tako živ, da bo z leti njegova veličina samo rasla in pridobivala. Podobno, kakor to velja za velike skladbe in umetniške stvaritve. Z leti vedno bolj žarijo. Lojze Grozde je zgled mladega pričevalca, ki je v enem najtežjih trenutkov slovenske narodne zgodovine znal ostati zvest Kristusu tudi za ceno svojega življenja. Zlo ne more nikoli zmagati, dokler sledimo Kristusovemu nauku ljubezni, dokler se skupaj borimo proti temi. Ogenj žari v naših očeh, vžgan od veselega upanja. Srce se ne boji. Slediti moramo poti, na katero smo bili poklicani. Slediti njemu, ki je v sveti Evharistiji, soncu mojega življenja.
sem mislil, da sem sam. Sredi življenja valov, sredi besnečih vetrov in nisem vedel kam. In vendar ti si bil mogočni moj Gospod, z menoj prav vse povsod, kjerkoli jaz sem boje bil. Si mi podal roko in dvignil iz nizkosti, pokazal pot kreposti.